Preobrat, pika teka. Naslov upisa: Blato in zablate v množice. Žalostni je pogled na ljudi, ki blodijo v blodnjah. Zdi se, kot da smo se zataknili nekje v davni preteklosti in ne moremo ne naprej, ne nazaj. Zdi se, kot da duševno nismo prisotni, obstaja le telo brez duše. Ki je bila že davnega dne prodana, ampak telo se premika, vodi ga sila teme, opaziti je le še drobne opise prodane človečnosti, pa še ta se prikazuje pod pretvezo temlačnih sil, ostajajo neskončne množice oblačenih možganov kot računalniško vodeni stroj. Sem patja jih okolži kakšen preobrat ali preobrat podoben vpliv resnice. Ta bitja oziroma ne bitja so nastavena tako kot računalnik brez protiokužbene zaščite, ko gre za trojance. Ko naletijo na rdeče, se jim celotni temelji računalniške opreme začnejo sesuvati. Zakaj? Ker njihove možganske nastavitve upravlja spretni računalničar iz globoke sence, zato senco seveda ne sme nihče vedeti, pa tudi. Dove, so te računalniško strojno vodene ovece opremljene s težko protikomunistično opremo, z gostim blatom, kot prvotile zaručeni dlakavi stroji, ne smejo misliti, ne smejo vedeti ali naravo razumeti, redno morajo brcati in pljuvati proti naravi, posledično jih narava vsak dan bolj pretepa in jim rcvari, kar je naravnost pošteno. V bistvu jih ne mrcvavi narava, samo temna sile, ki jih ovce in podobni stroj izdelujejo, se samo odpijajo od narave nazaj k povzročitelu. Povzročiteljem je za takšno vse kano početje, seveda, potrebno redno oblatiti možgane, saj, če ne bi zaužili dovolj blata, bi se kajk malu začeli boriti proti blatu. Navčeni so tako, da skoraj ne rabijo nobenega spremstva, ker so vsaj pri samončevanju postali tako samostojni in neodvisni, da ne rabijo skoraj da nobene pomoči, vse dokler ne naletijo na ravnost pred resnico, pred preoprat, takrat jim postane tesno, njihova zablata možganska oprema se z rahlim krči začne prebujati iz drobne posušene vodlinice razuma. Obrovi se začnejo nenadzorovano zrijati, čuti se zategnenost, ki jo blato povzroča, ko se bori proti drobnemu razumu. Usta začnejo le še nenadzorovano viseti na ohišju z blaznelega stroja, v istem trenutku popustijo okna in vrata za takojišno ukrepanje blata z opr razumu. To blato je edina izhodna sila. Ki zblazneli stroj začasno prisili k miku od pogleda na resnico, blato tako smrdi, tako pritiska in peče, da bolečino od pogleda na resnico popolno mazalile. Ta zaručeni pohabiljeni stroj, ki si v resnici ne zasluži boljšega kot če več blata, se ne more soočiti niti z najbolj enostavno rešljivimi težavami, ker se ni sposoben ukvarjati z drugim kot z blatom. Prisilna odstranitev blata je izjemno boleča, ker se blato s svojimi koreninami zajeda globoko v živce. Busak do tih blata, kaj šele ruvanje globoko izrani, lahko povzroči izjemne bolečine, nevrjetno trzanje in premetavanje strojnega bolnika po vsej domišljiji, takrat ne preostane več drugega, kot prisilni je v pičini oblazinjena kocka. Bolečina vedno nakazuje na ukrepanje poškodovanca in na mesto, da bi poškodovan črnjena mlaza uporani, da močno zapeče, je bil naučen, da gazli v trebuh za hitrejšo, manj bolečo smrt, dokler bolje je živo, ko več ne boli je mrtvo. Čisto vsi smo poškodovanci in bolniki, eni manj drugi boj, izgleda. Kot bi čisto vse uporabljali proti sebi, namesto naravi in posledično sebi v prid. Ne, z žganjem si ne bomo namazali ranj, ravno obratno, z žganjem se ga bomo napili, gnojno rano še bolj zagnojili. Enako bomo uporabili tobak, konopljo, sprejemnike in vse druge snovi, izdelujmo mamila in jih pojmenujmo zdravila, in ko bo kdo ali po dvomil laž. Ka obtožimo, da ima vse obrnjeno na glavo. To so dokončne sanje temnih hobotnic z človeško umetnimi obrazi, ki obsedajo naša telesa. Vprašanje je, kako močno smo zablateni. Dovolj, da čim prej odvrnemo pogled od resnice in se dokončno pohabimo. Nismo dovolj. Držijo nas ravno nekje vmes, ravno toliko, da smo za nje uporabni in za sebe neuporabni, ne smemo ne zaživeti, ne popolnoma umreti, razen če gre gospodar bolj uprit, ohranjamo se v kruhu med sebojnem spopadu, da telo ostaja na levem in duša na desni, v sredini pa se še kar naprej odrija dvoboj med tema dvema silama, ki bi morali biti eno. Ne ena proti drugi, ravno toliko smo levi, da telesa izgledajo živa, in ravno toliko smo desni, koliko so naše duše v telesih mrtve. Vse dokler se bomo bojili proti sebi, bodo gospodje na varnem. Nek znan pregovor pravi: Da kjer se prepirata dva, tretji dobiček ima. Ta tretji. Globoko v sebi nisi niti ne jaz, mi dva sva dva in tretji je gospod. Če se bomo združili in postali eno, je z gospodstvom konec, ampak če se bomo še naprej borili proti sebi, proti naravi, proti človeku, kot dosedaj, potem se bo gospodstvo komaj da dobro začelo. Naše možgane huiskajo eno polovico proti drugi polovici, v katerih glavah dujajo neskončne vojne, neskončna opustošenja, ker vedo, da nismo eno, samo s premvarami smo umetno razdeljeni. Če ne bi bilo vojne in opustošenja, drug drugemu ne bi bili več na poto, ker potem bi brez blata, brez zakulisja, nerazdeljeno, kot eno zazrli naravnost v njih. Zato je krvava, oblatena, pijana sredina zakladnica gospodov, zakladnica živih mrličev. Erik Vala. 20.12.2012.